Bistvo geneza vsega tega problema je, da se je bivši režim, komunistični režim, ki je bil navajen vladati na totalitaren način, sicer ideološko spremenil v neke bolj moderne oblike, zadržal pa je načine obvladovanja oblasti. In to na način, ki ga je bil navajen, totalno, netransparentno, z medijskim, bi rekel, močnim medijskim vplivom, z vplivanjem na ljudi in tudi v sedanjem času se kaže tudi z ustrahovanjem. Kamufliral se je v različne oblike, ki se pojavljajo gibanja stranke, samo pogledajte, pred vsakimi volitvami naenkrat nastane nekaj strank. V njih pa najdemo ljudi, ki smo jih videli v prejšnjih oblikah. Potem pa te stranke nekako izginejo, se presnovijo, se priključijo nekemu drugemu. Vse je namenjeno samo temu, da se zavede ljudi in da ostanejo ljudje zvesti tistim, ki jim dobesedno kradejo denar iz žepa. Pa ostanemo sedaj spet pri krajah. To sem hotel nadaljevati. Zgodila se je sedaj nekako velika kraja namreč uspeha. Koalicija, ki jo je sestavil gospod Janša, država je bila v zelo slabi obliki, koalicija je bila z Ukom postavljena, predvsem, ker so bile nekatere komponente v tej koaliciji nekako divergentne, je vse eno z muko v enem letu dni potegnila državo nekje iz, temu se reče, iz blata. Sprejeti so bili osnovni zakoni, reforme in začeli so se kazati tudi že gospodarski učinki z zvišanjem bonitet. To pomeni, da bi, če se to nadaljevalo, bi prišlo tudi do gospodarskega dviga. To je pomembno, kajti državo smo je prejel na koalicijo in gospod Janša v času, ko je vladala velika brezposelnost, ko je bilo treba krčati prekomerno porabo, ko so se plače krčile, pokojnine nekatere krčile, privilegiji so se ukinjali, dregno je v netransparentno delovanje bančnega sistema. Skratka, zahteval je, da se stvari pojasnijo, da se uvede pravna država. In v tem trenutku, ko je prišlo do uspeha, ko smo na koncu tega leta začeli upati, da bo vse boljše, pride torej izdaja. Nož v hrbet gospodu predsedniku Janezu Janši s pomočjo znanih inštrumentov in orkestriranih inštrumentov, ne, naprej pripravljenih. Torej, zloraba neke komisije za preprečevanje korupcije, ki po sami na sebi namenu naj bi bila koristna, ampak je koristna le, če dela po nekih pravnih normah v skladu z ustavo, z lastnimi predpisi in ki ima verodostojne člane. To se pa ni zgodilo. Janez Janša je bil obtožen, živ naprej, obveščen ni bil o tem, prej njegov politični konkurent, Virant, je dobil poročilo pred njim, in potem, seveda, brez možnosti obrambe. Tako je to, kot bi neka trojka v času Rusije, NKVD, osobina je sovmeščanje, ki so pošiljale ljudi v gulage, ali pa v taborišča, ali pa v novejši, po vojni Jugoslaviji, so ti dali karakteristiko. Seveda, tako da recimo nek, ki se je dozdevno bil nasproten režimu, ali bratstvo enotnosti, ali pa kakorkoli, je bil prikrajšan pri zaposlitvi, pri napredovanju na univerzi, za izbiri teme za doktorate in tako naprej. Karijere so bile s tem uničene. Tako je ta komisija delovala. Torej, seveda, ni bilo to dovolj. Treba je bi narediti en medijski pomp. In že naprej so upili, Janša je kriv, ko se sploh še ni mogel podoproditi ne braniti. Celo zelo renomirani pravni strokovnjak, ki je bil oče te komisije, profesor na pravni fakulteti, je takoj prijel, kriv je,
Torej, ne da bi lahko imel obdolženec možnost, da se brani. Dovolj je, da so ga popacali, da so mu ukradli čast in pa s tem so pa tudi povzročili razpad koalicije, s čimer je žrtev tudi Slovenija. Slovenija in tudi delavci tisti, ki naj bi upali, da se bodo razmere izboljšale. Kajti se vede, mi drpimo s takimi načinom na neko hujšo gospodarsko recesijo. Mi bomo potrebovali veliko več denarja, da bomo lahko zapolnili državni proračun. Namesto, da bi si denar sposojali, je ta grdi denar od kapitalistov, si ga bomo sposojali, to se pravi, tisti, ki je pozaprav smrdi nekako, ker nekdo drug ne bo denar posodil kot mednarodni denarni sklad, pa Evropska centralna banka, pa nekatere druge banke in tako naprej. Ne? Torej, ta denar bomo potrebovali, da bomo sanirali te stvari, ampak jih bomo morali se sposojati po velik, večjih obrestnih merah. Dražje bo za vse. Oprevenili bomo naslednjo generacijo veliko bolj kot sicer. In namesto, da bi ti delavci protestirali proti tistim, ki so ukradli milijarde, ki so povzročili brezposelnost, ki so pognali toliko in toliko ljudi na cesto, ko se niso izplačevali niti, ne samo vsi dogodki, niti njihovi prispevki za socialno zavarovanje. Pričemer se te pravniki, ki so podprli takole komisijo, niso kaj dosto razburjali. Doben se ni razburjal. In ta tretja orkestracija je bila pa mediji. Mediji so v bistvu razplemtevali to zadevo, namesto, da bi raziskovali te zadeve, da bi recimo raziskovali novinar Karba ali pa Zgaga, pojasnil, kam so šle te milijarde, on raje skonstruira različne obtožbe v okviru njegovega projekta Patria in tako naprej. Ni naključje, da je taka stvar, torej spremti taka afera ravno takrat, ko se skuša nekaj premakati. Podobno je bilo, ko je bil gospod Janša obrambni minister, je bilo treba z obrambnega ministrstva spraviti, dogovorilo se je, Janša pripravlja vojaški udar. Jaz takrat nisem tega videl, nisem bil zapropadil. Neč nisem videl, nobenih pripravlja udar. In danes potem govorijo naprej, fašist, janšist, ah, prostite, a smo mi fašisti? A je to ideološki, če mi zahtevamo, da se pojasnijo te stvari, resnica, da pride na dan, a smo mi revanšisti zaradi tega? Ne. Ali je to ideološki spopad? To je normalna zadeva, da se stvari postavijo na čisto. To je bistvo vsega tega. In tretja kraja je pravzaprav kraja vesti. Vesti in pravzaprav tudi ozaveščenosti ljudi. Ljudje so postali zaradi stalno nerešenih problemov, stalno nedoločene pravne države, z stalno umazanimi politiki, ki se zdaj in zdaj tu pojavljajo. Gospod Virant ni, kot nekako bi rekel tisti, ki je zale, za prvo nož v hrbet Sloveniji. Ni edini. Vemo, kako je to bilo že v preteklosti, kako so se nekateri ljudje tako pojavljali. Ne? To si lahko preverjate, če pogledate nazaj našo zgodovino v novejšem času, najmanj trikrat, ne? Ne? Kako je to bilo. In seveda, to je tisto, kar je bolezen sistema. Ljudje nimajo več imunskega sistema, država nima imunskega sistema, da se bi obvarovala pred tem rakom. Bistvo torej tega našega zbora je torej, da upozori na te anomalije. Mi nismo neki, bi rekel, protestniki. Mi manifestiramo za resnico, ne? Manifestiramo, da se pojasnijo določene nepravilnosti, ki stanejo državo, ki stanejo vse nas, 20 milijard. Ne? In domim, da se boste s tem strinjali vsi, da vam jemljajo denar še pa še naprej. Mi moramo ljudi ozaveščiti, da se bodo spomnili, kako je bilo leto nazaj, 2, 3, 4, ljudje to pozabijo. In je treba tukaj ta zgodovinski spomin nekje dvigniti na višji nivo in pa
vrniti ljudem neko samozavest. Ne bomo šli sveda na ulice za tega, da bomo metali kamne, ampak v javnosti pa povejmo, kdo je kdo, kaj je kdo, kaj naredil. Od vas vsakih je odvisno, da se bo postavil obran ne samo Janezu Janši, ampak tudi državi Sloveniji in bo rekel, gospodje, mediji lažajo, ni tako. Mi se s tem ne strinjamo. To je naša državljanska dožnost. Namreč 20 milijard, pa taki veliki pufi, mi moramo samo leto stačati 3 milijarde. Kaj bo za naše otroke? Tudi te, ki so ukradli te milijarde, ne mislijo na svoje lastne otroke. Ali pa že imajo za njih rezervirane rente v okoliščinih, ampak nemščik pregovor pove, vige vonem, zoce vonem. Kakor pridobljeno, tako zgobljeno. Ta denar, ki je ukraden, nima velike vrednosti, ker ga bo preko slej zginil. Mi moramo gledati, da bomo mi lastno zaslužili ta denar. Da se bo naša podjetja dvignila, da bomo dosegli nove proizvode, novo znanje, da bo inovativnost rasla. Da se bomo uveljavljati blagovnih znamkam. Mi smo tere blagovne znamke uničili. Ni bilo treba ECT uničiti. Ne bi ga bilo treba. Namreč najtežje je uničiti znanje ljudi, kajti ko podjetje, ko gre k vragu, se ljudje razgubijo in tistega znanja ni. Blagovna znamka gre. Cela vrsta takih podjetij. To so bila kriminalna dejanja. To prava kriminalna dejanja. Poleg denarja, ki je zginil in je šel v žepe. Torej, rešitve so na dlani. Ne? Na dlani je, da se mi postavimo po konci in s pokončno glavo rečemo, lažete, dovolj nam je vaših trikov, vašim trikom ne verjamemo več. Tudi novim ljudem, ki prihajajo. Poglejte, neka nova gibanja se pojavijo, gibanje za trajnostni razvoj, pa gibanje za solidarnost in pravičnost in tako naprej. Ampak vodijo li stari isti ljudje, ki so pravzaprav vrščo zavajali ljudi. To je demagogija. In če pogledajte njihove programe, program pozitivne Slovenije, nikjer ni videti nekih resnih prizadevanj, da se dvigne proizvodnja, da se uvedejo nove proizvodi, da se dodana vrednost poveča, da se povečajo investicije tujega kapitala pri nas. Ne, nasprotno. Mi lezemo v izolacionizem. Uvajamo vrednote prejšnje države. Poimenujemo ulico po maršalu Titu. V nekomu, za katerega bi lahko postavili v bok gospodu Stalinu pa gospodu Hitlerju, ki ima na vesti 100.000 ljudi. Ne? In mu postavljajo tukaj ulico. Oberem pa dosežejo, da se Slovenija ne priključi ob sodbi totalitarnih režimov. To vreče čudno ločena državo. Na vse meje, tudi na mene, potem tudi na vas in tudi na tiste, ki so recimo pošteno sodelovali v narodstvu pod Barbi. Mi nismo proti NOB-ju, ampak mi smo proti zlorabam NOB-ja za sebične interese ozke skupine ljudi, ki se je uzurpirala vse. Od zgodovine do države, do prava, do medijev. Torej, ne, treba je zaupati vase in pa nekaj. Ne, moramo reči, v državo se plazi nek strah. Nek strah nasilja. To mi ni všeč. Ampak, če bomo mi ne pokončno držo, bomo ta strah tudi pregnali. Ne smemo pa biti, mi moramo doseči pa vendar neko spravo med spravo, ki je nekje zlorabljen, ta naš spor zgodovinski je v bistvu zlorabljen, da se ustvarja vzdušje stalnega sovraštva v tej državi. To stalno sovraštvo, ki izvira iz preteklosti in ki se stalno oplaja z novimi grehi, tudi kot je ta, napram gospodu Janezu Janši, je treba prekiniti in opozoriti, mi nismo za to, ampak morate tudi vi za to prekiniti, morate prekiniti vašo prakso. Zahtevati moramo gospoda Repeta, da se opraviči predsedniku republike, ki ga je napadal v Dražgošah, po krivici, ga je prezrl, kajti s tem je izkazal nespoštovanje do predstavnika suverene države.
ni bilo državotvorno to dejanje. Torej, ljudje morajo delovati državotvorno, tudi če so v opoziciji ali pa če se z nami ne strinjajo. To je naša država in jo moramo spoštovati.